V mali dvorani Novomeškega dolenjskega muzeja je na ogled razstava Na dobri poti, na kateri so predstavljeni prvi rezultati, prva spoznanja o arheoloških raziskavah Novomeškega glavnega trga, ki so se odvile v letih 2017 in 2018, torej ob prenovi mestnega središča. Glavni navdih za razstavo so bili prebivalci Novega mesta, pravi Rafko Urankar iz podjetja, ki je opravilo izkopavanja. Pri izkopavanjih se vedno poskušam najti čim boljši stik z ljudmi, da jim tudi predstavimo naše delo, ne? Ker je naše delo vedno nekje za nekimi ograjami skrito pred javnostjo, ne? V principu pa nič ne skrivamo. Ne? Pravzaprav izkopavamo našo skupno kulturno dediščino, ne? In se mi zdi, da je čim prejšnja postavitev takšne razstave bistvenega pomena za to, da ljudje lahko še povežejo tisto, kar so videli na terenu, ker vedno jih povabimo na izkopavanja z vsej prvimi rezultati. No. Na razstavi je tako predstavljen le del gradiva, saj večina še ni niti restaurirana, pove soavtorica razstave, arheologinja Petra Stipančič. Razstavo pa začnemo z enim kratkim orisom zgodovine raziskav mestnega jedra, kajti tudi to je del naše dediščine. Namreč prva raziskovanja so se zgodila že ob koncu 19. stoletja na območju Beletovega vrta, in sicer to je območje današnje Ljubljanske banke in hiše mestne občine. Glavnina razstave je seveda posvečena zadnjim raziskavam. In našo zgodbo pričnemo na Pugljevi ali tako imenovani Kovaški ulici, kajti tam je bil star lesen most z dolenimi vrati in vhod v Novo mesto, dokler se ni zgradil ta znameniti današnji Kandijski most, je bila to glavna vpadnica, bi rekli, z belokranjske strani. Z Pugljeve ulice se vzpnemo na glavni trg, mogočen trg že v prejšnjih stoletjih. Zgodbo tako nadaljujejo najstarejša odkritja v zadnjih raziskavah. To je prazgodovinska cesta iz prvega stoletja pred našim štetjem in tukaj so predstavljene drobne najdbe, predvsem novci, med katerimi gre spostaviti 4 keltske srebrnike, kar je res izjemna najdba, in nekaj bronastih fibul oziroma sponk za spenjanje obleke, tisto, kar se lahko zgubi na cesti. Sledi predstavitev rimske ceste, od konca prvega stoletja pred našim štetjem pa vse do 3., 4. stoletja je bilo na tem območju precej živahno. To dokazujejo številni novci, rimski novci, drobne najdbe in pa celo ostanki, rekli bi, zidanih stavb. Namreč dobili so, izkopavalci so dokumentirali številne kose opeke, potem strešne opeke, celo ostanke centralne kurjave. Sledi obdobje, za katero se ne ve veliko, kaj se je na glavnem trgu dogajalo. Vse do ustanovitve mesta, naslednje najdbe namreč segajo v konec 15. stoletja. Veliko presenečenje pa je bila cesta iz konca 17. in 18. stoletja, v tako imenovani zgrajena v tehniki mačjih glav, katere del lahko vidite tudi na razstavi. Eno polje, namreč ta cesta je imela kvadrate z lepim vzorcem, s križem na sredini, in eno teh polj, 4×4 metre, smo skrbno čuvali v Dolenjskem muzeju. Sledi Makedamska cesta, ki je bila vse do leta 1951, ko se zgodi ta znamenita prenova, in potem po letu 1953 imamo znamenite, če lahko tako rečemo, granitne kocke, ki jih je načrtoval arhitekt Marijan Mušič. Čez glavni trg so torej vodile vsaj 4 ceste. Razstavo dopolnjujejo številni predmeti, filmski projekciji z dokumentarnimi posnetki izkopavanja in računalniška animacija umestitve te novoveške ceste v prostor glavnega trga. Rezultati jih niso presenetili, pričakovali so celo več, pravi Urankar. Ker Novo mesto leži na takšni strateški točki, dobro zavarovana lokacija je, tako da smo pričakovali več, žal je pa naredi tudi svoje pa geološka podlaga, ne, se pravi sama oblikovanost površja, ne, ta kraška osnova. Ki na tem delu očitno v daljni preteklosti ni dopuščala strnjene poselitve.
Zaradi skal, ki so takrat štrlele ven, jarkov, ki jih je zdobila voda. Ne. In dokler se ni ta teren s časoma delno po naravni poti, delno pa tudi umetno, s tem, da so odlagali pač odpaden material, ne, in delno tudi z zaraščanjem, ne, se je to izravnalo, potem je bilo pa kasneje, ne, recimo 15. stoletja, 16. stoletja naprej, je bila pa, je bil pa prostor že primeren za, tudi za postavljanje kakšnih večjih objektov. Ne. Razstava prvih restauriranih predmetov z glavnega trga in njihovih zgodb bo v Dolenjskem muzeju na ogled do 24. avgusta. V Splošni bolnišnici Novo mesto so ob Svetovnem dnevu zdravja in sodelovanju z regijskimi društvi, ki delujejo na področju zdravstva, tretje leto zapored odprli svoja vrata. Kot je v pozdravnem nagovoru pojasnila direktorica Milena Kramar-Zupan, bolnišnica ne želi biti zgolj ustanova, v katero se ljudje zatečejo, ko so bolni, ampak želijo odpreti svoja vrata tudi pred in po bolezni. Izpostavila je vlogo bolnišnice kot osrednje zdravstvene ustanove v regiji in pomen integrirane oskrbe, v kateri sodelujejo strokovnjaki iz primarne in sekundarne ravni zdravstvenega sistema, pa tudi deležniki iz lokalnega okolja. Tako smo se odločili, da vsako leto pokličemo, povabimo vse ta društva, ki so, kot sem rekla, neprecenljiva, tako za našo bolnišnico, še posebej pa za bolnike, skupaj, da se skupaj pogovorimo, spoznamo dejansko tudi in da se jim tudi v imenu bolnišnice zahvalimo za vse, kar dobrega naredijo za naše bolnike. Vloga društev je izjemnega pomena, saj bolnikom zagotavljajo podporo pri soočanju z boleznijo. Na stojnicah smo se lahko pogovorili s predstavniki različnih društev in pridobili informativne zloženke. Na ogled so postavili tudi tehnične pripomočke, ki jih bolniki oziroma njihovi člani potrebujejo. Pomembno je zato, da občani spoznajo, da obstajamo in da se ob težavah, ki nastopijo z izgubo sluha, obrnejo na nas, kjer jim nudimo zelo pomembne informacije. Predvsem pri uporabi slušnih aparatov in pa za tiste, ki se prvič srečujejo z slušnimi aparati, da vejo postopek, kako poteka, kakšne pravice imajo. Seznanili smo se tudi z demenco, vse večjim problemom sodobne družbe. Ozaveščamo javnost, kajti bolezen je vedno večji problem, pač poseže na vsa področja človekovega življenja in se pravi, pomembno je predvsem to zgodnjo prepoznavanje te bolezni, ko lahko mi še veliko naredimo sami. Tri leta smo ustanovljeni kot spominčice Dolenjske, sodelujemo z Splošno bolnišnico Novo mesto, predvsem pa si želimo v tem krogu najdeti somišljenike, sodelavce, ker zdaj ravno sestavljamo skupaj svet spominčice Dolenjske. Ta svet naj bi imel nalogo pač olajšati poti tako društvu kot bolnikom, predvsem pa svojcem bolnikov z demenco. Priložnost za predstavitev so izkoristila tudi nekatera manj znana društva. Informiramo širšo javnost, laično in strokovno o naši bolezni, ki je na žalost še premalo poznana v Sloveniji in občasno še vedno zaradi tega prihaja tudi do zapletov pri priznavanju te bolezni. Ker bolezen prizadene vse več ljudi, se njihovo članstvo približuje številki tisoč. Fibromialgija je pa kronična bolezen, bolečinski sindrom, v bistvu kot vnetje mehkih tkiv, boli po celem telesu, naven pa se to nič kaj dosti ne pozna. Znano pa je dejstvo, da ima vse več ljudi težave s srcem in ožiljem. Podružnica deluje že 22. leto, preventivno proti boleznim srca in ožilja, predvsem z osveščanjem, ozaveščanjem prebivalcev, kaj je pomembno, kako zdravo živeti, tako na področju prehrane, kaj lahko z gibanjem naredimo za zdravje srca. Obiskovalci so lahko poskusili tudi kruh in sladke dobrote brez glutena, ki so jih pripravili v društvu Celijak. To je pomembno, da osveščamo ljudi o naši, v bistvu, o celijakiji pravzaprav, o naši prehrani, ki je bistvenega pomena. In sicer to, da je tale gluten, ki nam škoduje, ki se ga moramo pač izogibati oziroma ne uživati. Predstavili so tudi delovanje društva, ki je pomembna podpora predvsem pri bolnikih začetnikih. Brezglutenska prehrana namreč ni enostavna.
sodelovanje z bolnišnico glede osveščanja in glede samega zagotavljanja 100% brezglutenske diete je za nas zelo pomembno, ne? Ker bolnik, ko zboli, zahteva takoj pomoč. On mora takoj jesti, takoj se mora v kuhinji znajdeti. Če ni 100% dieta, žal učinka ni. Ne? In tukaj bi zelo radi sodelovali z našimi gastroenterologi, z nutricionisti, z kuhinjami, z šolami, z vrtci. Ustavili smo se tudi ob stojnici društva Trepetlika, ki združuje bolnike s parkinsonizmom in drugimi ekstrapiramidnimi motnjami. Ker bi radi dobili čim več članov tudi z tega področja, da bi jih vključili v naše delovanje, kjer smo izredno uspešni. Saj smo kar malo podaljšana roka zdravstva, ki pač ne uspe vsem bolnikom obrazložiti, kaj za eno bolezen imajo. Ob dnevu odprtih vrat so pripravili več predavanj, med drugim o življenju z atopijskim dermatitisom, boleznijo kože. Obstajamo zdaj 2 leti, se pa širi beseda tudi o nas, tako da ja, želeli bi si, da ljudje vejo, ki lahko dobijo informacije, podporo, tako da jih povezujemo, tudi kakšne recimo popuste za podjetja, vemo, da veliko krem kupujejo ljudje s tovrstnimi težavami, a ne. Društvo je namenjeno podpori in dodatnim informacijam. Podporne skupine imamo vsak mesec zato, da se res, ker je ta tudi velik psihološki pritisk, ni zdaj tle samo nekaj flekov to na koži, ampak je veliko več. Atopijski dermatitis je kronična bolezen, to pomeni, da se stalno ponavlja, lahko traja pač tudi celo življenje. Gre pa zato, da je prisotna stalno srbečica, pa potem v mečkih različnih oblikah, običajno rdečica ali pa kakšni suha koža, lahko tudi rosi in to vpliva potem tudi na slabo spanje, sploh otroci se veliko praskajo. Zainteresirani so se lahko pozanimali tudi o kronični vnetni črevesni bolezni. Društvo za kronično vnetno črevesno bolezen združuje bolnike s kronovo boleznijo in ulceroznim kolitisom. V prvi vrsti se trudimo izboljšati kvaliteto življenja obolelim in delujemo tako, da izvajamo 7 posebnih socialnih programov, ker pa je bolezen še vedno slabo prepoznana in ima recimo vsak družinski zdravnik le 5 do 6 bolnikov s KVČB, to je kratica za kronično vnetno črevesno bolezen. Mislimo, da je dobro, da se pojavljamo čim več v medijih, da ozaveščamo in da povemo, kaj je naša bolezen in s kakšnimi težavami se srečujemo. Pomembna tako za društvo hospic kot za bolnišnico pa je bila okrogla miza o paliativni oskrbi. Društvo se je najprej predstavilo na stojnici. Predvsem zato, ker želimo, da se tudi v zdravstvu čim bolj povežemo, ker to je le naša skupna točka, oskrbo bolnikov, njihovih svojcev, ki se znajdejo v terminalni fazi bolezni in mislimo, da lahko zelo dobro sodelujemo. Sicer še ni sistemske urejenosti, dodaja. Ampak preko zdravnikov, preko specialistov, tako bolniki pridejo v stik z nami in nas potem pokličejo. O zelo aktualni temi na področju zdravstvene oskrbe so govorili strokovni direktor bolnišnice Milivoj Piletič, višja medicinska sestra Heda Zimšek, specialistka splošne kirurgije Petra Gornik ter magistra vzgoje in menedžmenta v zdravstvu Maja Janežič. Izkušnje govorijo, da so na primer na Gorenjskem že razvili tudi paliativni tim, ki pravzaprav s podporo bolnišnice skrbi za umirajoče po domovih. Jaz računam, da bomo nekoč tudi v Novem mestu imeli tak tim. Dejavnosti v sklopu Dne odprtih vrat so se sicer začele že 8. aprila in bodo potekale do 15. maja. Smo odprti za osnovne šole in srednje šole, ki se nam pridejo pokazati oziroma njim pokažemo, kar jih zanima, laboratorij, dializa, porodno sobo, skratka, kak šola zaprosi, kaj si želi pogledati. Napovedanih imajo več kot 200 obiskov, dodaja, kar jih veseli, saj želijo nadgraditi sodelovanje tako šolskimi ustanovami kot društvi. Dan odprtih vrat bolnišnice je pokazal, da v lokalni skupnosti poleg zdravstvenega sistema obstaja veliko deležnikov, ki lahko bolnikom in njihovim najbližjim nudijo podporo pri obvladovanju bolezni. Vsi so izrazili željo po še tesnejšem sodelovanju, tako med sebojnim kot z bolnišnico. Zdi se mi zelo pomembno, predvsem zaradi tega, da tudi osebje, ki je v pogostem stiku s temi osebami, da seveda zna ustrezno pristopiti do teh oseb, da zna komunicirati na pravilen način s temi osebami, da jih zna prepoznavati, da se zna v njihov svet uživeti, kajti demenca je zelo specifična bolezen, ki seveda zahteva od nekoga celega človeka.
predvsem pa empatijo. Z bolnišnico tudi sodelujemo, doktorista Gradecki je zelo aktiven v aktivnostih društva oziroma podružnice. Tudi sicer nam stoji bolnišnica ob strani, kadar potrebujemo to vrstno pomoč oziroma sodelovanje. Absolutno je najprej, ne, vsi, ki dobijo diagnozo, jih dobijo seveda v bolnišnicah pri dermatologih in tako. Želimo si, ker imajo pač oni zdravniki omejen čas, ne, da bi jih potem res obračali na nas in se pač poskušamo zdaj povezati z zdravniki, z različnimi zdravniki že sodelujemo, predvsem dermatologi, ne, da bi pač tudi oni znali povedati da pacijentu, ki ga dobijo, da se potem lahko obrne na nas. Seveda se društvi že povezujejo, je potrdila direktorica, a je vsako takšno srečanje priložnost za poglobitev nadaljnega sodelovanja. Tudi danes smo se že z nekaterimi društvi dogovorili za določene predavanje, srečanje in strokovno pomoč. Seveda pa je poleg strokovne pomoči izjemna predvsem ta socialna, človeška, psihološka pomoč, ki jo nudijo ta društva bolnikom, ki se znajdejo po bolezni v stiskah. In za strokovnjaka, ki zdravi takšnega bolnika, je izredno pomembno sodelovanje z lokalno skupnostjo in tudi s temi društvi, kajti tudi on sam bo bolj uspešen v obvladovanju te bolezni. Festival teh društev, kakor je njihovo predstavitev poimenoval Piletič, je priložnost, da tudi društva poiščajo skupne točke sodelovanja. Več društev nagovarja enega in istega bolnika, ki ima več bolezni naenkrat. In če se združijo, bodo v svojih prizadevanjih močnejši. Je pa zelo padla zanimiva ideja tudi strokovnega direktora, da se naredi nekje v občini, v bolnišnici, spravi pogovori z županom, bo verjetno tekli, info točka za vse društva Dolenjske regije. In na enem mestu se dobijo informacije, pač kar potrebujejo ljudje. Kramar Zupanova je v sklopu Dne odprtih vrat izpostavila tudi nekaj dejstev v zvezi s poslovanjem in načrti bolnišnice, ki so za leto 2019 precej ambiciozni. Kar nas posebej veseli, glede na to, da smo v tako imenovani sanaciji za poslovno in plačilno stabilnost bolnišnice, investirali bomo prek 12 milijonov evrov, skoraj 5 milijonov, kar je veliki denar za našo bolnišnico, bomo vložili sami. Ravno sedaj se izvaja projekt opremljanja skupnih intenziv in endoskopij, pa energetska sanacija, pa nadaljevali bomo z posameznimi prenovami oddelkov, nakupi prepotrebne diagnostike, magneta, CT-ja. Skladno z lanskim pozitivnim poslovanjem in letošnjim razvojno naravnanim programom dosegajo preboje tudi na strokovnem področju, med drugim pri koronarografiji. V lanskem letu smo opravili tako preko 1000 teh posegov, za katere so prej naši bolniki morali odhajati ali v Celje, Ljubljano ali v Izolo. Drug tak dosežek pa je na področju ortopedije, kjer je prav viden dosežek bil transplantacija nožnega palca, ki je bila izvedena prvič v Sloveniji in to zelo uspešno in smo seveda na ta dosežek ponosni. Poseg je izvedel in ga izvaja še naprej mladi kirurg Klemen Bedenčič. Ravno danes smo naredili še eno implantacijo umetnega sklepa palca in v ponedeljek imam še eno. Pacijentov je skozi več, prihaja iz vseh regij, z Primorske, Gorenjske, Štajerske in teh pacijentov bo vedno več. Problem seveda ostaja še vedno financiranje tega, zdaj se trudimo, da bi na ministrstvu upeljali nov program, kjer bi bilo to ustrezno vrednoteno in tudi plačano. Bolnišnica je primer dobre prakse, to je celostno obravnavo ortopedskega pacienta v bolnišnici izpostavila tudi na dnevu odprtih vrat. Leta 2011 so namreč za bolnike uvedli predoperativno ortopedsko šolo. S to šolo se v bistvu približamo našim pacientom že pred operacijo. V tej šoli sodeluje multidisciplinaren tim, se pravi vsak iz svojega področja, vsi pač iz svojega področja nekako povemo pacientu vse, kako se pripravi na operacijo, kaj potrebuje, kako poteka operacija. Sam zdravnik ortoped tudi prikaže način operacije, kakšne proteze. Bolniki pozdravljajo šolo, kar se odraža tudi v rezultatih, poudarja. Predvsem je krajše okrevanje.
Dobili smo vse informacije, ki jih potrebujemo, nobenega vprašanja dodatnega, resnično kot pacijent nisem potrebovala. Vsekakor bo načrt dela naložb in strokovnega razvoja regijske bolnišnice, ki zagotavlja delo 1200 ljudem, v tem letu velik zalogaj tako za zaposlene kot upravo. Njihova prizadevanja in delo je pohvalil tudi prvi mož občine. Vemo, da je naša regija nekoliko bila v zaostanku z določenimi programi in mislim, da moramo res tukaj biti skupaj glasni in močni nasproti Ljubljane, da si zborimo, da bomo imeli dejansko kvalitetne storitve čim bliže našim domačemu okolju. Naša bolnišnica je bila glede na pomembnost in velikost regije zapostavljena, dejansko je bil z določenimi programi. Kot sem povedala tudi danes, smo v zadnjih dveh letih naredili velik preskok na določenih področjih, srčno-žilna obolenja, ortopedija in tako dalje. Imamo pa seveda še veliko izzivov. Tako kot sem že omenila, absolutno na področju negovalne bolnišnice in paljative. Pa posebej smo podhranjeni in podcenjeni tudi na področju pediatrije. Skupaj, tudi ob pomoči lokalne skupnosti, bodo, upajo, pridobili manjkajoče programe. Dolenjska prestolnica je dobila svojo maketo. Geodet Miha Ban, ki se ukvarja tudi s 3D modeliranjem in 3D tiskom, je svoje znanje z področja geodezije uporabil pri izdelavi makete Novega mesta. Dobrih 2x2 metra velika maketa je svoje stalno mesto našla pred hišo kulinarike na prenovljenem glavnem trgu. Z modelom so se začeli ukvarjati lanskega avgusta, od oktobra pa so ga oblikovali in sestavljali pri livarju. Prav gotovo je to res natančen posnetek tega, kar Novo mesto danes predstavlja in mislim, da nekih velikih drastičnih sprememb v mestnem jedru ne bo, bomo pa lahko čez leto opazovali res, kako se je mesto tudi razvijalo v tem delu. Merilo makete je 1:500, na njej pa zlahka prepoznamo nekatere največje znamenitosti dolenjske prestolnice. To je del identitete našega mesta. Smo vpeti v te mestne gozdove, v Ragolok, v Portoval. Hkrati se Marof zajeda praktično skoraj v mestno središče. Imamo zgoščeno staro mestno jedro, ki pa se verjetno zelo ne bo poselilo. Maketa Novega mesta je še en pomemben košček v mozaiku prenovljenega glavnega trga. Uradno so jo odkrili prav na rojstni dan Novega mesta. Jaz mislim, da bojo ljudje na to maketo presenečeni. Mogoče, če rečem v šali, danes ni čas, ki bi bile makete najbolj popularne, pa vendar sem prepričan, da bojo vsi uživali v tem detajlu, ki ga postavljamo tukaj na ta prenovljeni glavni trg. Gre sicer za največjo maketo mesta v Sloveniji, tehta pa skoraj pol tone. V novomeški občini vselej počastijo praznike, ki so pomembni za ohranjanje naše zgodovine in istovetnosti. Osrednjo slovesnost v sklopu dne upora proti okupatorju so tokrat gostili v atriju knjižnice Mirana Jarca. Praznik, ki ga obeležujemo 27. aprila, ima zelo pomembno sporočilo, je v imenu občine poudaril občinski svetnik Adolf Zupan. Skupaj so stopili ljudje različnih svetovno-nazorskih pogledov, ateisti in verni, in so rekli, da se bojo skupaj uprli okupatorju. In tako bi morali ravnati tudi danes, ko je napadena s sodobnimi načini Slovenija, ne pa da pravzaprav dajemo tisti, ki ne želijo dobro Sloveniji, z našo delitvijo njim samo večjo moč. To sporočilo mora doseči predvsem mlade, je poudaril. Prvi korak so naredili na prireditvi, saj so zapisali vrsto poglobljenih razmišljanj o teh prelomnih dogodkih v zgodovini slovenskega naroda. Danes seveda smo pa spet pred enim prelomnim obdobjem, kjer je pomembno, da se Slovenci poglobimo v to, kakšno je bilo stanje duha pri naših prednikih leta 1941, ko so se soočili s tem groznim uničevalnim strojem štirih okupatorjev, ki so napadli Slovenijo takrat. Kavčič je še poudaril, da se mladi lahko največ o zgodovini naučijo iz posledic tedanjega razmišljanja in delovanja. Kaj pomeni, če te neka brutalna vojaška sila napade, kako pride do razčlovečenja in da so to tegobe in tveganja, ki niso tako oddaljena, kot smo si v preteklih desetletjih mi Slovenci navadili predstavljati.
Deveti pohod Novo mesto v Žici je na 27. april združil tri organizirane skupine pohodnikov, ki so se s treh lokacij v Novem mestu odpravile na pot, leta 2011 oblikovano po poteh okupatorjevega obroča okoli Novega mesta. Pohodniki iz Drske, iz Kandije in Ločne so se na pot podali po ločenih trasah, pohod pa sklenili v tako imenovani knjižnici pod krošnjami na Pumpenci, kjer so pripravili kulturno slovesnost. Prišlo je veliko mladih. Se trudim osebno in tudi v sklopu društva, čeprav je treba povedati, da je še dosti več mlajših. Ne? Precej družin z otroci se je udeležil tega pohoda, kar je zelo pohvalno in vidimo, da je čedale več mlajših se udeležuje pohodov. Današnji pohod v bistvu združuje zgodovinski spomin, spomnimo se ustanovitve osvobodilne fronte, ki je zmagala v drugi svetovni vojni in nas nekako osvobodila in rešila nacizma in fašizma. Po drugi strani gre pa tudi za rekreativni pohod, za druženje, tako da združimo zgodovinski spomin, pa tudi rekreiranje meščanov, tako da vsi smo bili ponosni, da smo lahko letos se sprehodili čez odprti glavni trg. Celotna trasa pohoda je dolga 12 kilometrov. Novo mesto v Žici je dejansko obeležitev trdnjave Novo mesto v tistem času, kajti treba je vedeti, da je okupator odel v bodečo Žico, bunkerje strelske jarke in ne nazadnje je zanimivo, da tudi v nedavno izdani knjigi Zadnji polet Meginih hlačk je navedeno notri, se pravi, to gre za kanadsko knjigo, je navedeno notri, da je bilo Novo mesto trdnjava obdana z bodečo Žico, kar priča o tem, da v bistvu tudi v tujini so vedeli za to, da je bilo Novo mesto v Žici. Pohoda, na katerem vsako leto tkejo nova prijateljstva in spoznavajo zgodovino, se je tokrat udeležilo skoraj 200 ljudi. Vemo, kater praznik je to, kaj je bilo 41. leto v Vidmarjevi hiši in to je nekak nadaljevanje te tradicije, vendar je čas malo preoblikoval in je to v bistvu rekreativni pohod, namenjen mladim, namenjen vsem, namenjen tudi mamicam z otroškimi vozički. In na tem pohodu mnogi spoznajo Novo mesto, z Obronko predvsem, tudi ta naša skupina, ki je šla iz Žabje vasi v nasprotno smer od običajne poti. Tokrat smo šli proti Bršljinu in ne proti Gotni vasi, Šmihelu in Brodu. Pomembno je ohranjati tradicijo, so poudarili pohodniki. Da se spominjamo vojnih dni, da poudarjamo vrednote, ki so nastale med NOB in se ohranjale vse po vojni in tudi zdaj, če nove generacije naj bi te vrednote imele. To pa so prijateljstvo, iskrenost, delavnost in predvsem domoljubje. Če bomo starejši o tem jim govorili in predstavljali tako prav in pošteno, mislim, da ko dozorevajo, se bodo tega zavedali in da bodo to spoštovali. Ker če ne spoštujemo svoje domovine pa svoje zgodovine, je žalostno. In temu ni kaj dodati.